Ivana Hreščak je 16-letna gimnazijka šolskega centra v Postojni, ki je lansko leto postala državna prvakinja v šahu. Kot edina Postojnčanka je zastopala naše mesto na tekmovanju članic v Ljubljani. Ivana, pozdravljena. Najprej čestitke za tako dobro uvrstitev, sedaj pa predlagam, da se kar posvetima tvojim uspehom. Tekmuješ že približno 5 let. Katerega tekmovanja si se nazadnje udeležila? Pozdrav tudi tebi. Nazadnje sem se udeležila tekmovanja na Islandiji, v Reykjaviku, na evropskem ekipnem prvenstvu, kjer sem igrala za reprezentanco. Tekmovala pa si tudi na državnem članskem prvenstvu v šahu, kot sem že omenila prej, in osvojila prvo mesto. Koliko časa je pa trajalo tekmovanje? Tekmovanje je trajalo 9 dni in se je odvijalo v Ljubljani. To pa je bilo med lanskimi majskimi počitnicami. Kako pa je izgledal sam potek tekmovanja? Tekmovanje je imelo 9 kol, tekmovalk je bilo 10, torej je vsaka igrala z vsako. Kot sem že rekla, se je odvijalo v Ljubljani, zato sem se lahko vsak dan vozila. Kola so bila ob 4 uri, tako da sem se najprej dobro naspala, potem pokosila in se nato odpravila proti Ljubljani. Pa si zmago pričakovala? Ne, zmage sploh nisem pričakovala. Konkurenca je bila zelo, zelo težka. Vse tekmovalke smo si bile precej enakovredne, zato so bile tudi igre zelo težke in napete. Bi še kaj dodala? Vse tekmovanje je bilo zelo, zelo napeto. Kot sem že rekla, smo bile vse na približno enakem rangu. In v bistvu tekmovanje je bilo zato zelo zanimivo, ampak težko. Kako pa si se počutila ob razglasitvi? Seveda, bila sem zelo presenečena in pa srečna. Najprej se sploh nisem zavedala, da sem postala članska prvakinja. To je prišlo komaj čez nekaj časa, da sem sploh dejansko članska prvakinja. To je zelo pomemben naslov, najbolj pomemben, kar jih je sploh v Sloveniji med ženskami, tako da sem bila res srečna. Da pa si prišla tako daleč, predvidevam, da si se morala uspešno prebiti skozi predhodne tekme. Na koliko tekmah si igrala pred državnim tekmovanjem? Tako je, res je. Na tekmovanje se lahko uvrstiš skozi kvalifikacijskega turnirja ali pa iz rezultatov prejšnjega leta na tem članskem državnem prvenstvu. Torej imam že zagotovljen naslov za naslednje leto. Prejšnje leto pa sem se uvrstila s kvalifikacijskim turnirjem v Novi Gorici, ki je eden najmočnejših turnirjev v Sloveniji in kjer sem bila najboljša ženska med Slovenkami. Kakšen je pa moral biti tvoj rezultat oziroma uspeh, da si lahko prišla tako daleč? Moraš biti na vseh tekmah prvi ali? No, kot sem že rekla, veljajo ti kvalifikacijski turnirji, večjih je ta v Gorici in še eden v Ptuju. Ker je bil ta turnir v Gorici že januarja, sem se že takoj vrstila iz tega, torej mi ni bilo niti treba igrati tistega v Ptuju. Super. Vsak šport pa zahteva pripravo. Kako se na sama tekmovanja pripravljaš ti? Pripravljam se zelo veliko. Pomagata mi moja dva trenerja, intermojster Jelen Igor in velemojster Matej Šebenik, ki je tudi selektor mladinske reprezentance, v kateri sem tudi jaz. Veliko se pa pripravljam tudi sama. To je najpomembnejše, da delaš sam. Večinoma delam na računalniku z šahovskimi programi ali igram na internetu ali pa tudi kdaj preberem kakšno dobro šahovsko knjigo. Ko
koliko časa pa približno porabiš za te priprave? Za priprave porabim približno 2 ure na dan, nekatere dneve pa še več. Ali je to težko usklajevati s šolo ali je enostavno? Ja, moram reči, da je kar težko. Gimnazija je še vedno malo bolj zahtevna, zato se moram potruditi malo več v šoli, vendar mi gimnazija Postojna dodelila statusa, ki mi zelo pomaga in učitelji mi vsi so zelo prijazni in mi pomagajo in razumejo mojo situacijo, tako da nimam prevelikih težav. Torej, delo olajšano. Ja, tako je. Kdo pa te je navdušil nad igranjem šaha? Nad igranjem šaha me je navdušil mentor Jadran Hlad, ki je mentor šahovskega krožka v Postojni. Deluje na osnovni šoli Miroslava Vilharja in pa na osnovni šoli Antona Globočnika. Jaz sem obiskovala osnovno šolo Miroslava Vilharja in takrat sem se prvič spoznala s šahom. Pravzaprav, ko sem se odločala, na kater krožek se bom upisala, mi je ata predlagal šahovski krožek. Na začetku nisem bila precej prepričana, a se mi je vsekakor zdelo zanimivo. Zato sem se odločila, da bom poskusila. Najprej mi krožek ni bil všeč, zato sem odnehala za kakšno leto, ampak sem se nazaj vrnila in me je čisto navdušil, zato pa je pritegnil me pa največ prav Jadran Hlad, ki je odličen mentor in šahist. Vemo, da v šahu tekmuje že 5 let. Koliko let pa igraš šah? S tekmovanji sem začela že precej zgodaj. Že takoj, ko sem začela igrati, tako da šah igram že 5-6 let. Zakaj pa ravno šah? No, kot sem že povedala, me je navdušil prav moj mentor. Ne moram vam povedati, zakaj ravno šah, ampak v tem sem dobra in zelo me veseli. Kaj pa je pri igranju šaha po tvojem mnenju najbolj pomembno? No, zelo pomembna je seveda koncentracija. Saj moramo biti skoncentrirani tudi do 6 ur, saj so tudi tako dolge partije. Seveda pa je pomembna ta želja, ta navdih za šah, veselje, da te veseli in da ti je všeč. To je najbolj pomembno pri vseh športih in tudi pri šahu. Brez tega pač ne gre. No, ko si ravno že omenila koncentracijo, naveživa temo še na to. Šah je šport, ki ne zahteva fizičnega napora, ampak ne smemo pozabiti, da mora tekmovalec ostati zbran skozi celotno igro. Kako si ti pomagaš, da ostaneš skoncentrirana skozi tekmo? Zelo pomembno je, da prideš na partijo spočit in pa da si med partijo sproščen, da nimaš prevelikih skrbi in da se osredotočiš precej na šah. Za ohranjanje koncentracije pa je pomembno tudi, da si želiš zmagati. Pa imaš pred tekmo kakšen ritual, ki ti pomaga pri temu? No, ritualov nimam, vendar se pred partijo rada malo uležem, se sprostim in se še malo spočijem, preden začnem igro. Nekateri pravijo, da srečo prinašajo določene barve. So tudi tebi mogoče ljubše svetle ali temnejše figurice? No, moram priznati, včasih so mi bile bolj všeč črne figure, sicer ne vem zakaj, vendar so mi v zadnjem letu bolj bele. Pa ne zaradi barve, no, ampak zaradi tega, ker igram z boljšimi nasprotniki in je tukaj zelo pomembno, s katerimi igraš. Saj beli začne prvi in ima res majhno prednost. Kaj pa je pomembno za zmago? Katera je tista poteza, ki bi lajko prinesla zmago?
No, za zmago je pomembnih več faktorjev. Najprej seveda, da si skoncentriran in pa da imaš željo do zmage in da se nikoli ne predaš. To je verjetno najbolj pomembno, tudi ko si zgubljen, se ne smeš nikoli vdati in igrati do konca, saj se vsak daj zmoti in tako lahko prideš do zmage. Od koga pa si se učila? Učila sem se od že omenjenega Jadrana Hlada, pa tudi mojega očeta, ki je ljubitelj šaha, ne prav dober, no, ampak je. In včasih tudi on odigra kakšno partijo z mano in pa se udeleži kakšnega turnirja. Kdo pa ponavadi zmaga pri tej partiji? No, zdaj že jaz. Včasih pa je kar on. Pa imaš mogoče tudi vzornika v šahu? No, za vzornika pa bi omenila Milana Vidmarja, ki je po moje najboljši šahist, slovenski šahist vsega časa, šahovske zgodovine. Pri njemu mi je najbolj všeč to, da je poleg dobrega šahista bil tudi odličen znanstvenik in se je ukvarjal tudi z veliko drugimi stvarmi. Kaj pa tebi osebno pomeni šah? Šah je moj način življenja, igram ga vsak dan in mi je seveda zelo pomemben. Rada ga igram z veseljem, kar je seveda najbolj pomembno in dokler ga bom z veseljem igrala, potem ga tudi bom. Ko bo pa tega konec, upam, da ne, pa ga pač ne bom več, ampak mislim, da se to kar ne bo kar tako končalo. No, za konec pa nam zaupaj še, kakšne so tvoje želje za prihodnost? Želim si, da bi imela še veliko dobrih rezultatov, dobrih turnirjev, največ pa zanimivih partij. Mogoče pa tudi, da bi kdaj postala velemojstrica. Ivana, hvala za tvoj obisk, v prihodnje pa ti želim še veliko šahovskih uspehov, tako v Sloveniji kot tudi v tujini. Hvala. Vam, dragi gledalci, pa želim prijeten večer in lahko noč.